studio ob 17. Lepo pozdravljeni. Po 8 letih pridruženega članstva Slovenije v CERN-u, Evropski organizaciji za jedrske raziskave, je Slovenija dobila zeleno luč tudi za polnopravno članstvo v tej instituciji, ki se ukvarja s fiziko delcev. To je pomembno priznanje za našo državo in naše znanstvenike, ponuja pa tudi veliko priložnosti za izobraževalne ustanove in podjetja, in to ne le za visokotehnološka podjetja. Kaj prinaša članstvo v CERN-u, znanosti in gospodarstvu, to je tema današnjega studija ob 17. V oddaji pa pozdravljam naše goste, to so dr. Jure Gašparič, državni sekretar na Ministrstvu za visoko šolstvo, znanost in inovacije, Samo Tuma, predstavnik za gospodarsko sodelovanje v CERN-u, dobar dan, profesor dr. Borut Paul Kerševan, Institut Jožef Štefan in Fakulteta za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani, dobar dan, in pa Marjana Majerič, izvršna direktorica za strateški razvoj in internacionalizacijo pri Gospodarski zbornici Slovenije. Oddajo pa bom povezovala Špela Novak. CERN oziroma Evropska organizacija za jedrske raziskave je vodilna svetovna institucija na področju raziskovanja fizike svetovnih delcev. Pogosto jo kar enačimo z velikim hadronskim trkalnikom. No, Slovenija je konec leta 2016 dobila status pridružene članice, zdaj je izpolnila pogoje za polnopravno članstvo, članica naj bi postala prihodnje leto. Najprej pa, dr. Jure Gašparič, kako veliko priznanje je to za našo državo in naše znanstvenike, ker med pogoji je tudi ta, da ima država močno razvito znanstveno raziskovalno osnovo na področju fizike delcev. Tako je, kot ste pravilno poudarili. To je pravzaprav eno veliko priznanje naši državi, ki pravzaprav potrjuje in hkrati tudi utrjuje ugled, ki ga na področju znanstveno raziskovalne dejavnosti in razvitosti njenega znanstveno raziskovalnega ekosistema ima. Posebna skupina CERN-a, ki je pregledovala izpolnjevanje pogojev, namreč ni pregledovala le, če imamo, mi bom rekel, zadostno kritično maso izvrstnih fizikov na inštitutu Jožef Stefan, to vemo, da imamo, ne? Seveda je potrebno veliko več. Ne? Potrebna je zaveza države, da pravzaprav bo dolgoročno in stabilno investirala v bazične raziskave, da bo pravzaprav da ima ustrezen zakonski okvir, kar ga mi imamo, ne? Da ima, bom rekel, tudi ustrezen inovacijsko okolje in potencial za gospodarsko sodelovanje. Skratka, preverjali so, da obstaja oboje stranska vzajemna korist med, kot ste rekli, največjim, najpomembnejšim evropskim laboratorijem in državo Slovenijo. In te pogoje izpolnjujemo. Se pravi, ni samo priznanje znanstvenikom, ampak tudi naši znanstveni politiki in gospodarstvo na vse zadnje. Tako izobraževalnim ustanovam, raziskovalcem, gospodarstvu, ne nazadnje seveda tudi politiki, ki že nekaj časa vse od vlade Boruta Pahorja kaže to zavezo, kar zadeva konkretno CERN. Lahko rečemo vendarle, da so slovenski znanstveniki zdaj tudi promotori Slovenije v tujini, recimo na podoben način kot slovenski športniki. Nedvomno, na dolgi rok si upam trditi, da so pravzaprav celo še večji, kaj ti družbeni učinki, ki jih imajo raziskave, seveda pravzaprav, bom rekel, presegajo to, kar vidimo mi ta trenutek. Glede, če se v CERN-u ukvarjajo, bom rekel, z najbolj temeljnimi, najbolj žlahtnimi vprašanji, ne, iz česa pravzaprav smo narejeni, ne, in kaj je tista temna snov, ki jo vidimo v vesolju, se moramo zavedati, da ko išče odgovore na ta vprašanja, potem so stranski produkti tega nekaj, kar pravzaprav vidimo v vsakodnevnem življenju in česa pravzaprav imamo v koristi vsi, tako v medicini kot pri obdelavi podatkov. Profesor Kerševan, slovenski znanstveniki ste s CERN-om že sodelovali. Se bo za vas zdaj kaj spremenilo? Ja, torej slovenski znanstveniki res s CERN-om sodelujemo praktično že skoraj 50 let, če malo zaokrožimo, in smo dejavni zraven pri najrazličnejših eksperimentih, nazadnje na velikem hadronskem trkalniku. Je pa tako, ne, da do zdaj smo bili bolj ali manj tolerirani, tudi toplo sprejeti pogosto zaradi našega truda, uspehov in tako dalje. Šele z polnopravnim članstvom smo pa lahko potem dejansko ekvivalentni partnerji v smislu tega, da se lažje vključujemo v nove eksperimente, da lahko predlagamo nove projekte, da lahko tudi na vse zadnje vključimo, kot je prej že povedal dr. Gašparič, ostalo sfero. Ne? Naprimer, mi tesno sodelujemo z področji, kot je elektrotehnika, kot je računalništvo, naprimer področje strojnega učenja, razvoja novih vezij, tehnologij in tako dalje. In teh do zdaj nismo mogli kar enostavno privabiti zraven. Ne? Čeprav smo z njimi tesno sodelovali, to nam zdaj to novo članstvo absolutno omogoča.
Poleg tega so pa potem še dodatni učinki, kot je seveda lažja povezava z izobraževanjem, pretok študentov na najrazličnejših področjih. Ne? CERN ima šole od fizike, računalništva, izjemno ugledne, tudi administracije, popularizacije znanosti, prav pedagoške fizike in tako dalje. Ne? Se pravi, vse to nam omogoča to polnopravno članstvo, kar je bilo do zdaj nam, a ne, so bila bolj manj priprta vrata, ne, v mestnem času. A torej, gospod Gašparič, tudi za izobraževanje, kar pomeni tudi več priložnosti za mlade generacije, mogoče tudi več kakšnih štipendij, ne vem, kaj vse ponuje recimo mladim, možnosti za poslitev. Tako je, kot je Borut dr. Kerševan ravno kar omenil. CERN ima čudovite izobraževalne programe, na nek način lahko rečemo, da bo to pravzaprav zdaj ena izmed naših najulitnejših, najbolj elitnih univerz. Namreč mi bomo zdaj ne samo soupravljali s CERNom, mi bomo hkrati, bom rekel, tudi lastniki te infrastrukture, vplačati bomo morali tudi ustrezen delež, kar pomeni, da bomo, če bomo seveda računamo, da bomo 25. članica, bomo potem enakopravno, enakovredno za ostalimi 24, vsaka članica ima v svetu CERN-a en glas, upravljali s tem in pravzaprav so odločali o tem, kar je pravzaprav pri Borut povedano, kako se bomo razvijali, kaj se bomo razvijali. Potencial, ki bo za mlade generacije tukaj izjemen, se mi zdi zelo ustrezno poudariti tudi to, pravzaprav to ni neka izolirana akademska inštitucija, ki se usmerja, bom rekel, samo v eksperimentalno fiziko osnovnih delcev. Seveda, to je tisto temeljno vprašanje, basic science, kateremu se ukvarja, ampak zato še enkrat, da pridemo do semne, pa pravzaprav je treba upravljati s to gromozansko mednarodno organizacijo, 1,4 milijarde švicarskih frankov, z naša letni budžet elektrike porabi toliko kot mesto Ženeva, pa še nekaj zraven, ne. Zato je treba to ustrezno upravljati, zato ima čudovite tudi administrativne, politično-administrativne šole, pa bom rekel, z komunikacijo znanosti se tam ukvarjajo na takšen način, da si ga lahko zares za zgled vzamemo. Ne? In mnogi mladi, ki bodo tja šli bodi si na doktorske, postdoktorske študije ali pa celo prej, seveda bodo imeli široko odprta vrata povsod v svetu. In še nekaj se mi zdi zelo zanimivo, ne? Od mladih, ki tam opravijo doktorske ali postdoktorske študije, jih polovica odide v industrijo. Le okoli 1/3 jih ostane v akademiji, ne? 20% jih gre v vladne službe oziroma v podobne organizacije, kar je še en prikaz tega, da pravzaprav ne gre, bom rekel, za nek, bom rekel, oddaljeni laboratorij poln teorij za roto, sicer meni zelo všeč, ne? Ampak zares eno našo enkratno organizacijo. No, še to članstvo prinaša, kot ste rekli, tudi neke finančne obveznosti, kakšne so te tudi v primerjavi s pridruženim članstvom? Ja, letna članarina za nas znaša 3,5 milijona švicarskih frankov, nekomu se lahko to zdi veliko, ampak kot rečeno, letni budžet je 1,4 milijarde in ne glede na vplačilo plačane članarine bomo imeli glas, ki bo štel prav toliko kot recimo glas Zvezne republike Nemčije. Potrebno se je zavedati, da je to izjemna infrastruktura, kakršni ni nikjer na planetu. Doslej smo pa plačevali za, bom rekel, samo priprta vrata, kot je lepo povedal Boro dr. Kerševan, 70% te članarine. V naslednjem letu oziroma v naslednjih letih pa bo potrebno vplačati še enkratni prispevek za pretekla vlaganje v to infrastrukturo v obsegu 4,4 milijone švicarskih frankov, tako da nekaj manj kot 8. Zdaj torej postaja tudi naša infrastruktura. Tako, to se moramo navaditi povedati. Samo tuma, polnopravno članstvo pa je priložnost tudi za slovenska podjetja, ki so tudi že doslej sodelovala s CERNom. Kaj bo odslej zanje drugače? Ja, v smislu gospodarstva je glavna stvar, ki bo zdaj drugačna s polnopravnim članstvom, to, da ne bo več nikakršnih omejitev, v kakšni količini slovenska podjetja sodelujejo. Do zdaj so bile določene omejitve, ki jih zdaj ne bo več. Ne. Bo pa potrebno slovenska podjetja še bolj nagovarjati pa motivirati in tudi CERN čim bolj motivirati, da bo teh poslov čim več. Mislite omejitve na razpisih? Ja, v bistvu je neka taka finančna letna omejitev, koliko lahko pridružena članica počrpa, ko pa rata polnopravna članica, pa te omejitve izginejo. Načeloma lahko bi dobili teoretično nazaj več, kakor vložimo. Marjana Majerič, priložnosti tu verjetno nimajo samo visokotehnološka podjetja, kot se mogoče zdi na prvi pogled. Katera podjetja recimo tu lahko iščejo svoje priložnosti?
Zdaj takole, dejstvo je, da imamo možnosti predvsem na teh visokotehnoloških vsebinah, seveda pa, če pogledamo eno izmed ključnih industrij, ki se uspešno uveljavlja tudi področje elektrotehnike, slovenska podjetja, ki recimo razvijajo napredne elektronske komponente in sisteme, so tudi pomemben dobavitelj znotraj Cernovih projektov. Njihovi izdelki seveda tudi vključujejo visoko precizne merilne naprave in kompleksne krmilne sisteme, ki pa so ključni tudi za delovanje teh pospeševalnikov in pa tudi detektorjev delcev. Sodelovanje s CERN-om podjetjem torej omogoča ta razvoj vrhunskih tehnoloških rešitev in predvsem dostop do najnovejšenih tudi znanstvenih dognanj, kar pa jim pomaga tudi pri nadaljnih inovacijah in pa predvsem komercializaciji. Podobno velja tudi za področje obdelave kovin in pa mehatronike, kjer slovenska podjetja tudi s svojimi naprednimi rešitvami zagotavljajo visoko natančne mehanske komponente za gradno in pa vzdrževanje CERN-ovih kompleksnih naprav. Ta sodelovanja podjetja uporablja tudi kot referenco za potem nova naročila. Seveda je pa tukaj veliko tudi drugih vsebin. Zdaj, če pogledamo, tle so možnosti tudi za podjetja, ki na nek način so v področjih naprednih tehnologij, kot so robotika, umetna inteligenca, različni materiali. In pa ne nazadnje, ne samo ta tehnološki del, tudi možnost je za, bi rekla, generalna podjetja, ki pač celotno infrastrukturo lahko skozi logistiko, tudi gostinske storitve, bi rekla, nekako tudi suportirajo. No, ravno to, ne, tam je to celotna infrastruktura, potrebujejo, ne vem, tudi pohištvo, luči in tako naprej, ne. Tako da pomeni, da to ni samo, ko govorimo o CERN-u, da imamo fokus samo na visokotehnoloških podjetjih in pa tisti, ki na nek način se poslužujejo teh vrhunskih tehnoloških kompetenc in inovativnosti, ampak tudi čist za navadna podjetja, ki lahko tudi z manjšimi obsego manjših naročil pridejo na te razpise, kandidirajo. Seveda je pa pogoj, da so prej registrirana v tej njihovi bazi in to je tudi, bi rekla, prvi korak sodelovanja z CERN-om, ker ta baza predstavlja tudi osnovno točko, kjer CERN potem identificira te potencialne ponudnike za svoje projekte, proces pa je tudi zelo strukturiran in takrat na nek način lahko tudi za ta manjša naročila tudi pozovejo potem podjetja, ki so v tej bazi za oddajo ponudbe. Kako pa podjetja pridajo sploh ta prvi stik, ne, s CERN-om? Ja, zdaj dejstvo je, da mi pri tem zelo veliko pomagamo, seveda v sodelovanju z gospodom Samom Tumom, a ne, tle imamo res, bi rekla, lepo sodelovanje. Mi preko naših regijskih in panožnih zbornic redno organiziramo dogodke in pa tudi delavnice, kjer podjetja prav spodbujemo vključitvi v bazo dobaviteljev CERN-a, potem jim pomagamo tudi prepoznati priložnosti, predvsem pa razumevati zahteve, predvsem pri pripravi teh ponudb in pa tudi, da jih povezujemo z ključnimi akterji CERN-a, tudi na te razpise, ki se, bi rekla, nekako konstantno pojavljajo, jih opozarjamo in ne nazadnje, če recimo samo povem, da tudi zdaj imamo ob 70. obletnici ustanovitve CERN-a skupaj z MVZI-jem organiziramo 26. novembra tudi konferenco, kjer bo tudi možnost, bi rekla, tega mreženja, pridobivanja informacij in na ta način tudi vstopa v to bazo. Samo tu, vi ste nekakšen posrednik, torej med CERN-om in slovenskimi podjetji. Verjetno polnopravno članstvo pomeni za vas več dela, ampak ne vem, kakšno je bilo doslej to. Ja, mislim, moja vloga, oni rečejo industrial liaison officer.
In v resnici je moja vloga zelo preprosta. Jaz pomagam CERN-u najdeti slovenska podjetja, ki so zainteresirana, in obratno slovenskim podjetjem pomagam najdeti kakšne posle v CERN-u. Zdaj, s polnopravnim članstvom bo verjetno res več delah, saj bo nahrbtnik, ki ga bomo mogli vsako leto napolniti večji. Ampak, kot rečeno, mislim, kot je že kolegica povedala iz GZS, tam imamo platformo, kjer nagovarjamo podjetja, organiziramo dogodke in tako naprej. Na tega 26. novembra bojo tudi prišli predstavniki CERN-a in seveda ministrstva. Poudaril bi pa tudi, da v bistvu se je skozi preteklost do zdaj pokazali, da sodelovanje z ministrstvom je tudi zelo pomembno, ker v bistvu, da naši delegati tudi tam na političnih funkcijah v resnici v CERN-u odpirajo vrata gospodarstva. Ne? Zdaj govorimo o tem, kakšne priložnosti se ponujejo slovenskim znanstvenikom in podjetjem v CERN-u, ampak kaj pa obratno? Ne? Ne gre samo za to, da bi naši predstavniki tam dobivali nova znanja, izkušnje, delo, ampak tudi že zdaj prispevajo k samemu delovanju CERN-a. Pri največjih uspehih ste pomembno sodelovali tudi slovenski fiziki, profesor Kerševan. Tako je. Bili smo že skozi ves čas, mislim, da dovolj viden predstavnik, glede na našo velikost, kot je prej dr. Gašperič omenil, nekako v duhu športnikov se tudi mi trudimo, ne, tudi če nas je malo, da smo vendarle čim bolj uspešni. In tako smo uspešno sodelovali pri precej eksperimentih, ne nazadnje smo bili zraven tudi zelo blizu, oziroma praktično neposredno pri tem odkritju Higgsovega bozona pred zdaj 12 leti, pa prej smo sodelovali že na enem kupu eksperimentov, ki so prepotrjevali recimo te lastnosti tako imenovanega standardnega modela. Konec prejšnjega stoletja bi bil tudi recimo en zelo uspešen eksperiment Cepolir v CERN-u, kjer smo ugotovili oziroma delno vsaj ugotovili, zakaj je v našem vesolju več materije kot antimaterije. Če se ozrete na okoli, ne, pač je sam material, ne, ni nobenih čudnih pojavov, da bi pač kar kaj izginjalo, eksplodiralo, kaj podobnega. Se pravi, to ni samo po sebi umevno in take stvari smo odkrivali, ne, in to so potem tudi seveda bili zelo pomembna odkritja. Zraven smo recimo, da ne govorimo samo o odkrivanju skrivnosti vesolja, ki je seveda naš glavni gotov cilj, tudi pri recimo razvoju teh novih tehnologij, kot je bil ne internet, zato smo bili malo prepozni, ampak da bi se resno, redno vključilo to, ampak recimo v naslednje tehnologije, distribuiranega računalništva, uporabe superračunalnikov, tehnologij grid in tako dalje, na katerih zdaj temelji recimo delovanje slovenske vege superračunalnika. Tudi vsa naša znanja, ki smo jo pridobili v CERN-u, smo uspešno uporabili pri postavitvi tega sistema, smo tudi eden večjih odjemalcev. Ne, in tako dalje. In se pravi, recimo ta prenos znanja je bil zelo pomemben, ne, in smo vzgojili kar eno generacijo znanstvenikov, ki so močno gradili na teh znanjih. Ne. In tako naprej, pa recimo področje medicinske fizike, ne, je tudi zelo uspešno pri nas in se razvija, ne, namreč v CERN-u sodelujejo tako na nivoju uporabe naprimer teh naših najnaprednejših detektorjev, ne, tudi v medicinskih raziskavah, kot tudi pospeševalnikov, ne, za obsevanje recimo tumorjev in podobno. Ne. Vse te tehnologije se prenašajo preko inovacij, ne, in seveda sodelovanje z gospodarstvom in medicino tudi v naš prostor. Ne. In tudi tukaj imamo zelo sposobne nove raziskovalne skupine, ne, ki so nastale na podlagi tega. Torej, ja, v teh desetletjih, kar sodelujemo s CERN-om, mislim, da smo veliko znanja in inovacij uspeli prenesti v Slovenijo. Marjana Majerič, so tudi za slovenska podjetja mogoče lahko rečemo nekaj podobnega? Obstajajo kakšne zgodbe o uspehu, čeprav je tu prispevek verjetno bolj posredne narave, ne? Zdaj, če povem, trenutno v CERN-u sodeluje okrog 20 slovenskih podjetij, kar pa še vedno nizka številka glede na potencial slovenskega gospodarstva. Zdaj, če dam primer, ne, že 28 let za povrstjo gospodarska zbornica nagrajuje najboljše inovacije na nivoju 13 regij, ki jih zastopajo tudi regijske zbornice. Tukaj vsako leto tudi pripravimo zemljevid inovativnosti za vsako regijo, tako da vemo, da potencial je res velik in da tudi obstajajo številne neizkoriščene priložnosti za podjetja. Zdaj, jaz bi mogoče rekla na ta način, da seveda ta podjetja, ki imajo te tehnološke
vsebine so nekako za preživetje že aktivirana znotraj trga. In ko se z njimi pogovarjamo in jih nagovarjamo, da bi vstopali pač na to platformo, imajo nekako izhodišče v kontekstu, da so že prisotni nekje v nekem kolesju z nekimi naročili, kar pomeni, da recimo smo zato tudi imamo sekcijo zdaj za Big Science znotraj gospodarske zbornice, kjer dejansko jim pomagamo skozi to aktivacijo. To je, če dam primerjavo, v tej smeri, da imamo tudi na voljo veliko evropskih sredstev, pa se podjetja nekako ne odločajo zaradi tega, ker se ustrašijo neke birokracije ali pa nekih poročanj in tako naprej, oziroma da niso te vsebine direktno vezane na njihov poslovni model, ampak zdaj skozi, bi rekla, skozi aktivnosti, ki jih imamo in pa tudi z tem, da smo podpisali skupaj z vlado, tudi bi rekla, zgodovinski sporazum oziroma zgodovinski dogovor in sicer tudi za koordinacijo samostojnih raziskovalnih inštitutov Slovenije s Kosristom, tudi z rektorsko konferenco Republike Slovenije, vlado Republike Slovenije, tukaj moram res izpostaviti MVZ in sodelovanje, tako z dr. Gašperičem, ministrom in z njegovo ekipo, kjer dejansko motiviramo podjetja, a ne, da ta svoj inovativni potencial tudi na takih velikih mednarodnih platformah, kot kar je CERN, še dodatno izkoristijo. Če povemo pa nekaj še o samem CERN-u zdaj, oziroma ne, morda tudi na splošno o zgodovini raziskovanja osnovnih delcev, gre za področje fizike, ki je doživelo zelo hiter razvoj, recimo v zadnjih 100 letih, ko pred 100 leti so sploh še niso si predstavljali, kaj bo recimo čez 100 let, to jim je bilo nekaj nepojmljivega, niso niti vedeli veliko obnašanje osnovnih delcev. Ne? Borut Kerševan, omenili ste Higgsov bozon. Je tak uspeh ponovljiv v CERN-u? Jaz mislim, da osebno, da je. Ne? Seveda, kot ste sami lepo povedali, 100 let nazaj smo o fiziki delcev vedeli zelo malo, ne? Na kar se je to področje začelo res divje razvijati in eksperimenti postajajo vedno bolj in bolj komplicirani. Po drugi strani pa se mi zdi, da vendarle vedno znova, ne, dosegamo in presegamo načrte. Ne, naprimer, že zdaj z velikim hadronskim trkalnikom in eksperimenti na njem, ne, kot so Atlas, LHCb in tako dalje, kjer sodelujemo, uspemo meriti stvari, ki smo mislili, da jih nikoli ne bomo. Z uporabo najnovejših tehnologij, strojnega učenja, zelo pametnih doktorskih študentov in tako naprej. A ne, in jaz mislim, da pač je to dobra priložnost, pa mislim, da tudi ena redkih priložnosti, ko bomo lahko pravzaprav, a ne, prišli do dna ali pa vsaj do bistveno globljega spoznavanja osnovnih zakonov našega vesolja. Ne. Ostale znanosti so komplementarne, velikokrat si pomagamo ali pa nekaj uporabljamo določene informacije, mi recimo iz astrofizike ali pa obratno, ne, naprimer, ampak na koncu bomo na ta vprašanja, a ne, osnovnih zakonitosti morali odgovoriti mi, a ne, v sodelovanju v takih velikih centrih, kot je CERN, z laboratorij, kjer postvarjamo praktično, a ne, veliki pok, ne, vsaj zelo blizu le tega, ne, in drugače ne bo šlo. Ampak veliko stvari še ne vemo, ne? Večino stvari pravzaprav ne vemo. To je vedno šok, ne? Tudi skoraj 100 let nazaj, ne, ko so mislili, da pač je svet zgrajen pri nas zelo enostavno, ne, in so pač rekli, ok, imamo, a ne, kot se učimo že v osnovni šoli, imamo protone, pa neutrone, pa potem kakšen elektron, ne, in potem pač je znana izjava, ne, ko so v laboratoriju odkrili naslednji delec, sicer imion, ki ga noben ni pričakoval, ne, da je tudi takratni vodja eksperimenta, a ne, rekel, kdo je to naročil. Ne. In zdaj smo imeli že večkrat to vrstne momente, ko smo mislili, da vemo že praktično vse, ne, na kar se je s pričo dodatnih raziskav izkazali, da smo ne, nismo ravno na začetku poti, ampak pot je še dolga. Kar je na vse zadnje, kar se nas kot znanstvenikov tiče, a ne, dober izziv, sej ideja je na koncu, da pač vse pač spoznamo, a ne, kar se le bolje da in pač vse razvozlamo, ampak uganka je bolj komplicirano, kot smo mislili, da je. Jure Gašparič.
Kolegi fiziki večkrat povedo, ko se zazrejo v nebo, o teh svetlečih točkah vse vemo, 95% vsega okrog nas pa je temnine. Jaz sam sem zgodovinar, pa še bolj skromno priznam, veste, mi pa vemo predvsej manj kot 5% človeški preteklosti, tako da to je pač počelo znanosti. Zelo, zelo malo vemo, zato je prav, da nastaja elementarna radovednost žene naprej. Samo to sem prej želel dodati, ko je dr. Kershavan zelo lepo opisoval razvoj, stoletni razvoj, in atomskega jedra. Ne. Mene marsikdo vpraša, zakaj pa pravzaprav akronim CER, Conseil Européen pour la Recherche Nucléaire, zakaj je to center za jedrske raziskave, vendar je zato, ker je bil ustanovljen leta 1954, ker pravzaprav dlje kot do atomskega jedra še nismo prodrli. Če bi danes ustanovljali ta laboratorij, sem prepričan, da bi ga drugače imenovali. Ne. Sej, pravzaprav kolokvijalno ga imenujemo drugače. Ne. No, ampak če ste rekli, CERN je bil ustanovljen recimo po vojni za to, da bi preprečili beg možganov iz Evrope, ali ima danes še tak pomen oziroma ali ga bo tudi ohranil? To drugo vprašanje. Ker imajo tudi druge države ambicije, ne? Ja, meni je nekdo enkrat rekel, to drugo vprašanje je vprašanje za $1 milijon, pa sem ga popravil žal za 10 milijard, zaradi tega, ker toliko bi pravzaprav stala načrtujoča nova infrastruktura, ta FCC, Future Circular Collider. Ampak ja, nastal je tedaj 1954 res na opustošeni Evropi, ne, ker se je skupina tako politikov kot akademikov zavedala, da če Evropa ne bo imela enega prestižnega znanstvenega laboratorija, da pravzaprav se bo dogajalo še naprej to, kar se je že od leta 45 dogajalo. Beg možganov. Ne? Ljudje bodo odšli naprej. Ne? Če primerjate to recimo z čudovitim Apollo programom ameriškim, kaj je pravzaprav najbolj žlahtno pri tem programu? Podobno kot pri CERN-u. Ne? Sej pravzaprav ni važno, ali želimo mi pravzaprav izvedeti, kako je nastalo vesolje, se približati velikemu polku ali poslati človeka na Luno. Glavno je, da pravzaprav mi takšen izziv imamo, da na njega vežemo pravzaprav vso znanstveno, politično, gospodarsko energijo, ker bo to imelo čudovite, stranske, če rečem, kolateralne učinke na celotno človeštvo. In to je bil pravzaprav prvi, zelo real politični motiv. Drugi motiv, ki pa jih je gnal, pa je pravzaprav bil takrat, tisti romantični sentiment povojne Evrope, dajmo pravzaprav na temelju mednarodnega sodelovanja skupaj naslavlja take žlahtne izzive, ne, zaradi tega, da se kaj takega več ne ponovi. In ta dva motiva, akorkoli pravzaprav nič patetično, če ne gledamo, sta še danes, sem pripričan, zelo, zelo aktualna, zato vsaj po moje bomo v naslednjih letih pred velikim izzivom, zlasti v svetu CERN-a, ko se bo treba odločiti, v katero razvojno smer po 70-ih letih in dalje, to bolj odveč povedal, bodi si linearni pospeševalnik ali FCC ali kaj tretjega, Higgs factor, in oči bo linearni, ampak to so pravzaprav res več milijardne vprašanja, ki pa so ključne, na katera bomo morali odgovoriti in se jih bomo morali lotiti, zaradi tega, ker pravzaprav je ključno, da pravzaprav tako inštitucijo v Evropi ohranimo. Kako pomembne so te nove investicije? Ja. Ja, in pa katere, v katero smer? Tako, če jaz kar dopolnim to zgodbo o Apollo programu, ima eno zanimivo dodatno noto. Namreč, ko sem si jaz ogledoval to enkrat pač v Washingtonu, v njihovem muzeju o vesoljskih tehnologij, so nam povedali, da dan danes enostavno enega dela tega programa ne morajo več ponoviti, ne morajo več narediti Saturn rakete, kot so jo pač uporabili za Apollo program za let na Luno, ker enostavno nimajo več dovolj kvalificiranih varilcev, ki bi znali tako natančno zvariti skupaj raketni motor. Enostavno jim je ta tehnologija in znanje zamrlo in ko to znanje enkrat gre, ga težko nazaj reproduciraš. In mislim, da je tukaj zelo dobra paralela tudi z našimi znanji, ki jih imamo v Evropi in Sloveniji. Če nam bodo enkrat ušla, bo trajalo desetletja, da jih bomo znova obnovili. In ne gre samo za to, da bi mi sami, na primer v Sloveniji, nekaj razvijali, gre za to, da bomo nekaj razumeli ali pa znali uporabiti, v lastnih inovacijah, prenesti v lastni prostor. Ne? In to je res bistvenega pomena, da se ta kontinuiteta nadaljuje. Tudi recimo, mislim, da malo hvalim CERN. CERN do zdaj pri vseh svojih projektih, tudi če so malo zamujali ali pa če so stali malo več, kar je pač se zgodi, ampak je uspel. Ne? Naprimer, veliki hadronski trkalnik je dejansko projekt, ki so ga projecirali desetletja vnaprej, pa je zgrešil končen znesek za 20%, pa končno letos tudi za 20%, kar na vse zadnje ni toliko velik, je pa uspel proti vsem pričakovanjem, ker recimo podobni projekti, ki so bili v ZDA,
se pravi v Ameriki, načrtovani, so propadli. In so zaradi tega se potem, so se potem tu Združene države zdaj celo pridružile CERN-u, da se sodeluje na velikem hadronskem trkalniku in še drugih eksperimentih, zato da so lahko zraben v tem središču. In je, tako je tukaj Evropa recimo res prva v to zadevno in res drži primat v teh tehnologijah znanih in tako dalje. In seveda vseh povezanih in izvedenih znanih. Če samo dopolnim, to se mi zdi zelo, zelo pomembno, namreč in je povezano tudi z upravljalsko strukturo CERN-a, to, ki pravzaprav izvira iz 50-ih, zgodnih 60-ih let, ampak je očitno zelo, zelo učinkovita. Res, da je mora biti včasih dolgotrajna, pa treba je fizično tja 4-krat na leto, poleg tega se tudi druga telesa dobivajo, ampak Scientific Policy Committee, Financial Committee, im rekel, skupaj s kaunslom upravljajo zelo, zelo dobro delo, kakor vse države članic, namreč, če primerjamo, bom rekel, te infrastrukturne projekte v CERN-u, bom rekel, našimi domačimi izkušnjami, tako kot je rekel dr. Kerševa, zgrešili so minimalno in časovnico in budžet, s tem, da se moramo zavedati, da pa je nastajalo nekaj, kar ni nihče na tem planetu še nikdar zgradil. Nihče niti ni pričakoval izzivo, na katere ni naletel. Mislim, tudi če bomo zdaj gradili FCC, se pravzaprav še nimamo superprevodnikov, magnetov, mislim, tehnoloških rešitev sploh še ni, pa ocenjujemo, pa se bomo mogoče za 20% ušteli. Ne. In je tu nevarnost, recimo zdaj potrebuje CERN nove investicije, nove infrastrukturne projekte, da nas recimo Evropa prehiti, Kitajska na primer, ki... Ja. Kaj bi to pomenilo? Absolutno. To bi pomenilo, da bi pač, to bi pomenilo beg možganov, izgubo, če hočete, nega elana, aktivnosti na določenih področjih in podobno. In to, te možnosti so popolnoma realne, sploh v primeru Kitajske. Ne, ko pač, če ne drugega, so, kar se odločanja tiče, bistveno bolj hitri in fleksibilni, ker ni treba nikogar vprašati. S tem pridobijo mirno 5 let, kar se tiče sistema odločanja pri velikih projektih. In jaz mislim, da je to res za nas pomembno, da tako odličen center, tako veliko koncentracijo znanja ohranimo. Pa če lahko še nekaj dodam k tisti drugi točki, pač kot malo emocionalno v smislu tega, da so pač po vojni garantirali, da lahko ljudje sodelujejo skupaj. Mislim, čist iz lastne izkušnje je res težko poudariti, kako pomembno je, da prideš kot naprimer nek doktorski študent v CERN in ugotoviš, da je inštitut Jožef Stefan, Univerza v Ljubljani, da so te znanja, tehnologije, sposobnosti in tako dalje primerljive, da ti lahko v bistvu konkuriraš zraven nekomu z Oxforda, z Berkeleyja, z ne vem, Tehnične univerzitete München in tako dalje in si enakopravno vključen v znanstvene debate, v projekt, v cilje, v ideje, v sodelovanje in tako dalje. In potem seveda tudi industrijsko zaledje, da ti nekoga pripelješ pa rečeš, ta zna to narediti in dejansko zna, kot uspešno sodelujemo, kot je bilo prej povedano, s kar nekaj podjetje, to ni zanemrljiva komponenta, da ta komunikacija, prosta komunikacija med državami na tem nivoju obstaja, mislim, da res leta vredno. In tukaj je ta naša politična podpora, ki smo zadnje leta deležni, res neprecenljiva. In zdaj te morebitne nove investicije so priložnost tudi za podjetja. Verjamem, da tista, ki so že zdaj vpeta v delovanje CERN-a, spremljajo. Kaj pa sicer? So vse podjetja, kako spremljajo recimo to možnost sodelovanja in ali je možnost to še pospešiti? Samo tu imam mogoče. Ja, torej podjetja se lahko na dva načina vključujejo, kot je bilo prej že rečeno. Lahko so manjši naročila pod 50.000 frankov, ki pač letijo pod radarjem razpisov. Tam je res bistveno, da se registrirajo v tist njihov portal in potem je pač malo igra številk, če se jih dovolj prijavljajo, če so dovolj tako zagreti, dobijo kak posel. Ne? Sploh pri manjših poslih je recimo tudi pomemben direkten pristop, da grejo tja, da pridejo na kak dogodek. Pred leti 2019 smo organizirali Dan slovenske industrije v CERN-u in tam se je kar nekaj novih poslovnih prijateljstv naredil. Druga stvar so pa potem razpisi. Ne? Razpisi pa pač jih damo... Pri teh recimo tudi velikih infrastrukturnih projektih, ki bodo spet, ne? Če bodo, ja. Ja, absolutno. Pri teh večjih razpisih je pa res pač tudi neke birokracije, no? Ker je mogoče za kakšna manjša podjetja malo izziv, ampak nasplošno v primerjavi z kakšnimi drugimi organizacijami je CERN še zelo prijazen administrativno, kar se tiče razpisov. Pa imamo tu znanja, sposobnosti, da sodelujemo tudi pri večjih projektih? Zaenkrat, ja, bi rekel, mislim, skupaj z ISA ima eno podjetje zelo dober primer, kako razvojno sodelujejo, že zelo dolg.
Bi rekel, da pa nova podjetja noter pridejo na neke velike razpise do zdaj. Je bilo kar precej interesa, da bi ni se pa nič realiziralo od tega. Delno je bil tudi vzrok ta finančna kapica, ne? Ker bi v bistvu večji posli so tipično nad 250 tisoč frankov, pa tudi do 5 milijonov recimo, je to pač pol nekaj, ki bi v bistvu Slovenija prav čisto pravno formalno ne bi mogla dobiti tega posla, tudi če bi neko podjetje bilo primerno. Ne? Tako da smo imeli tudi prijave od nekih velikih livaren recimo v Sloveniji za neke ogromne metalne konstrukcije, naprimer. Ne? Pa ni šlo skozi, ker so bila preveliki posli? Ali? Ne, v bistvu se doskrat izkaže, da je težava, eno, ki jo imamo znova in znova, je konkurenčnost slovenskih podjetij v primerjavi z vsemi, ki jih ima CERN na voljo. CERN ima v tisti svoji bazi 42 tisoč podjetij ali nekaj tacga iz cele Evrope in je doskrat enostavno težko. Ne? Imamo države, ki imajo recimo bolj, bi rekel, ugodno okolje ali pa nižji GDP, pa mogoče lažje z isto maržo pridejo skozi. Marijana Majerič, je to konkurenčnost težava in kako povečati, se pravi, obseg poslov slovenskega gospodarstva? Zdaj jaz bom tako rekla, konkurenčnost je enaka, kakor če pogledamo, to gre za tudi neke vrste trg, a ne, ko si enkrat noter in ko uspeš, imaš zelo dobro referenco, potem tudi za ostale to vrstne mednarodne platforme. Zdaj, za povečanje obsega poslov mi seveda gledamo v tej smeri, da je ključno ukrepiti še to zaveščenost podjetij o priložnostih, ki jih ponuja CERN. Zdaj, podjetja tudi pogosto ne vedo, da CERN potrebuje tudi ta širši spekter storitev in izdelkov, ker večinoma, ko se z njimi pogovarjamo, oni pričajo, se mi nismo na tem nivoju, to potrebuješ visokotehnološke rešitve, a ne? In predvsem gledajo, da tukaj so bolj ta raziskovalne inštitucije, a ne, nekako tiste, ki bi pasale noter ali pa bile za vstop v CERN. Ampak mi seveda dajemo do znanja, da CERN kot takšen tudi išče vsakodnevne storitve, tudi gradbeništvo, kot ste že omenila, tudi neko IT podporo, logistiko. Zdaj pa pomembno je tudi ta proaktivno vključevanje tudi podjetij v CERN-ove postopke javnih naročil. Zdaj mi seveda pomagamo tudi razumevati te postopke in tudi ustrezno pripraviti z njimi konkurenčne ponudbe. Seveda pa je tle tudi ključno vlaganje v raziskave in razvoj že doma. In CERN je potem prostor seveda, da podjetja s temi, recimo temo tehnološko naprednimi rešitvami lahko potem pridobijo to konkurenčno prednost. Povezovanje podjetij, zato pravimo, da je povezovanje podjetij z raziskovalnimi inštitucijami in univerzami neke vrste mora postati higienik, da omogoča ta razvoj teh inovativnih rešitev in pa zdaj povezovanje industrije, znanosti, akademskega sveta tudi prispeva k tem hitrejšemu prehodu inovacij. Zdaj, prej sem že omenjala podporo države, zlasti Ministrstva za visoko šolstvo, znanost in inovacije. Tle skupaj res delamo z roko v roko za to, da postavimo okolje, ki bi tudi spodbujalo potem podjetja v stopanje, recimo tudi konkretno v CERN. Bi pa mogoče še rekla, da imajo že slovenska podjetja te izjemne uspešne recimo zgodbe. Zanimivo je zdaj, ko je bil Big Science Business Forum v Trstu, sem bila presenečena, da so tudi določena slovenska podjetja recimo preko nemških ali pa tujih partnerstev vstopala tudi, a ne, in niso tudi na čistem radarju slovenskih podjetij, tako da verjamem, da z promocijo in pa govorem o tem, da to ne gleda se kot neke vrste strošek, ampak da je to investicija v prihodnost vseh nas, tudi prihodnih generacij, tako kot je bilo rečeno, in da s tem odpiramo tudi vrata našem gospodarstvu, ne samo znotraj bi rekla vstopanja na CERN, ampak tudi bi rekla omogočamo zavišanje zavesti o nadaljnih projektih v te visokotehnološke panoge in pa tudi druge mednarodne organizacije.
CERN zelo dobro spremlja gospodarsko sodelovanje s svojimi dobavitelji in jih tudi med drugim redno anketira. In zanedavno so predstavili rezultate te ankete in kar je zanimivo pravzaprav, kateri motivi vodijo gospodarske družbe k sodelovanju. Sem po mojem podobno, Borut, kot pri vas, ne. Skoraj nihče ni preznal, da zaradi čistega dobička, ne, da jih motivira pravzaprav čisti posel. Ne. Ampak so pa celo paleto različnih motivov našteli, ne, od tega, da se lahko od CERN-a veliko naučijo, da je to pravzaprav spodbuda, po drugi strani, da je to en zelo specifičen trg, ne, da jih pravzaprav motivira, da razvijajo neko rešitev, nek produkt zaradi tega, ker vejo, da tu trg obstaja in bo potem mora biti pa to mogoče prodati še ki drugje. No, ampak skupno pravzaprav skoraj vsem podjetjem pa je bilo, ne, da so rekla, ne, je pa to izrazita referenca. To pa krepi našo blagovno znamko, ker če si dovolj dober, da sodeluješ s CERN-om, potem si verjetno dovolj dober tudi za druge dele in druge branže našega planeta. Ja, samo Tuma, želeli ste še nekaj dodati? Ja, prej smo se pogovarjali o referencah, ne, pa o dobičkih, pa tako ne. Recimo, zanimiv primer imamo eno malo družinsko podjetje, ki se ukvarja s predelavo kovin, so prišli na tist dan slovenske industrije v CERN-u, sta malo pomingljali, ponetworkali, ne, in pol so začeli dobivati manjša naročila iz CERN-a, kar je zdaj iz leti prerastalo kar konkreten posel, ampak tist, kar je bilo pa res dober, je pa, so mi ravno razlagali, no, da kako so pol v bistvu na drugih velikih infrastrukturnih projektih dobivati začeli tudi posle, ne, ker jih je ta referenca iz CERN-a je mi ravno ta vrata odprla, ne, tako da... Se pravi, so tu zgodbe o uspehu že prek sodelovanja s CERN-om, tudi če so čisto slučajno sploh prišli do posla, ne, na začetku. Niso slučajno prišli, so se posebej potrudili. So se potrudili. So dobili in ja, mislim, so sigurno imamo veliko zgodb po uspehu v Sloveniji. Seveda ni pa vse tako rožno, čas se tudi izivijo. Doktor Borut Kerševan, skrivnosti vesolja danes nekako na različne načine odkrivamo. Ne? Ni samo, se pravi, Higgsov bozon je bil odkrit s pospeševalnikom, ampak recimo gravitacijski valovi so bili odkriti na drugačen način. Kje so zdaj osredotočene raziskave ali gre za zelo veliko razpršenost tega in kje se pričakuje naslednji preboj? No, odgovoriti na vprašanje, kje bomo nekaj novega odkrili, je vedno izziv, seveda, ki ga je težko napovedati. Ampak ja, gotovo imamo področja, ki so zelo aktivna dan danes pri odkrivanju osnovnih zakonitosti in delovanju vesolja in tako dalje. Od astrofizike do različnih pač povezanih eksperimentov, tudi recimo gravitacijski valovi so dober primer, ne? Ampak seveda, nekako je tukaj, mi to vedno smatramo kot zelo komplementarno. Ne? Kot sem prej omenil, recimo, in tudi dr. Gašparič je to omenil, pač trenutno smo ugotovili, da se je naše življenje zakomplicirali, da pač imamo v vesolju 5% znane snovi in ostalih 95% jim rečemo temna snov, ne, oziroma temna energija, kar ne pomeni, da sem, da jih ne vidimo, pa da je to nekaj pač običajnega, kar bi našli v ali periodnem sistemu ali na vrtu, ne, ampak je to dejansko nekaj, česar sploh še ne poznamo. In ponavadi so raziskave vendarle v tej smeri, ne, da pač se veja, naprimer, ko smo zdaj to odkrili oziroma so odkrili astronomi in astrofiziki, da poskušamo to poustvariti v laboratorijih. Ne, in se veja, tukaj je pa CERN, ima pa tukaj CERN edinstveno vlogo, ne, se pravi, če hočemo recimo razvozlati, kaj je temna snov, ne, se bomo, mislim, da uspešno se že in se bomo upam v prihodnosti povezovali z drugimi področji znanosti, ampak vendarle mislim osebno, da na koncu bomo to razvozlali v laboratoriju, kot je CERN, ne, da bomo pač dejansko uspeli postvariti reakcije, pri katerih ta temna snov nastaja in jo bomo tako pač razumeli, kaj to je in tako dalje. Ne. Tako da to je zdaj tudi recimo novi, eden od novih ciljev v CERN-u, ne, da to temno snov raziščemo in razložimo, kar je gotov zelo pomemben mejnik v razvoju. Ne. Pa je, morda ima CERN tudi to možnost, da prek njega pridemo do te celovite teorije? Ja, zdaj, kdaj bomo vedeli vse, je vedno komplicirano vprašanje, ampak seveda, če ne bomo iskali, ne bomo vedeli. Ne. Tako da, seveda, ideja je, da z našim znanjem pridemo čim dlje, ne, za naslednjo generacijo pač eksperimentov, ki se že zdaj planirajo praktično za 50 let naprej, ne, kot je veliki krožni pospeševalnik, ki bo še bistveno večji od LHC-a, pa linearni pospeševalnik, pač malce drugačna tehnologija, ki ne bi jih tudi lahko zgradili v CERN-u, a ne,
si zadajamo te nove, vedno više in bolj komplicirane cilje k razumevanju sveta okoli nas in vsekakor je predpostavka, da bomo tudi uspeli. Je pa tukaj, kot rečeno, nekaj, da pač moramo pri teh zadevah planirati toliko naprej, ker so postale te stvari tako komplicirane, zraven vključujemo, da bodo verjetno v naslednjih 30 letih že odkrili določene tehnološke prednosti in tako dalje. Nekateri tehnološki razvoji so nas celo prehiteli, naprimer računalniki so tipičen primer, internet, svetovni splet, drugi malo zaostajajo, glede na naša predvidevanja, kot so naprimer visokotemperaturni superprevodniki, ampak To so vse tehnologije in področja znanosti, se pravi vse od trdne snovi, kvantnih tehnologij in tako dalje, kjer pričakujemo razvoj, kjer to vrstno sodelovanje in potreba po tovrstnih kompliciranih orodjih in tehnologijah tudi vse skupaj pospešuje. Tukaj dejansko pač potem pričakujemo, da se bodo vse stvari razvijale in da bomo pač z našimi znanji napredovali. Je lahko tudi vloga umetne inteligence tu pomembna? Absolutno. Mislim, umetna inteligenca je zelo širok pojem. Mi raje uporabljamo pojem strojnega učenja, zato da si ne predstavljamo, da pač nam bo nekdo povedal odgovor. Ampak to v CERN-u uporabljamo že vsaj 30 let, rutinsko. Zdaj, tukaj se v resnici tehnologija pospešuje zaradi uporabe računalnikov. Ne da bi bilo to nekaj novega, ampak pač bum je v zadnjih desetletjih zaradi tega, ker lahko z tako močnimi računalniki, kot jih imamo, odkrivamo vedno nove pristope, rešitve, uporabo in tako dalje teh tehnologij in to je recimo bistven napredek. V fiziki smo sploh znani potem, da karkoli nam daš v roke, poskušamo nekako uporabiti, tako je bilo naprimer za strojnim učenjem, pa za svetovnim spletom. Naslednja zadeva, ki bo verjetno tudi industrijsko pa inovacijsko zanimiva, so naprimer te kvantne tehnologije. Tudi kvantni računalniki so zdaj na pohodu. V Sloveniji imamo nekaj izjemno odmevnih znanstvenikov, ki sodelujejo na tem področju, tudi izven CERN-a, pri samem razvoju tega. Ampak v CERN-u poskušamo naprimer te tehnologije uporabiti za naše potrebe pač, in ugotoviti, kako nam to lahko koristi. Do zdaj smo bili pri vseh teh zadevah zelo uspešni, tudi mislim, da lahko uspešno vključimo zraven v to novo priložnost tudi kakšna uspešna in zelo kvalificirana slovenska podjetja, naprimer, s katerimi smo že v stiku in bomo še bolj. Tako da, naprimer, priložnosti je veliko. Morda ob koncu še začeli smo s tem, z okoliščinami, v katerih je bil CERN nastal, to je bilo tisto povojno obdobje, ko so se nekako tudi trudili za večje sodelovanje. Danes so razmere politične v svetu spet zelo zaostrene, ampak je znanost, ne le ta, ki se dogaja v CERN-u, še vedno tisto področje, na katerem prevladuje sodelovanje držav in znanstvenikov iz različnih držav? Absolutno. Tudi to, tako kot šport, to, da lahko sodelujemo, da lahko komuniciramo, da ohranjamo stike, da se zavedamo, da na drugi strani kljub vsem političnim oviram so enako misleči ljudje z enakimi vsakodnevnimi in visokoletečimi cilji, s katerimi se včasih bolje, včasih slabše razumem, ampak vendarle, da imamo pač skupno prihodnost, da hočemo skupaj nekaj doseči, to je res bistvenega pomena in to bo gotovo postalo in ostalo zelo pomembno za vse. Tako s tem optimizmom torej končujemo tokratni studio ob 17. Zahvaljujem se našim gostom, to so bili dr. Jure Gašparič z Ministrstva za visoko šolstvo, znanost in inovacije, Samo Tuma, predstavnik za gospodarsko sodelovanje v CERN-u, profesor dr. Borut Paul Kerševan, Inštitut Jožef Štefan in Fakulteta za matematiko in fiziko in pa Marijana Majerič z gospodarske zbornice. Oddajo sem povezovala Špela Novak, za zvok je skrbela Klara Otorepec, urednica studija ob 17. pa je Nataša Lank.